Blanš Košir je že nekaj let podpornik društva, pred dobrim letom in pol je tudi posvojil dva njihova mačkona. Sedaj se mu bo uresničila dolgoletna želja, odpravil se bo na pot proti najbolj severni točki Evrope, na severni rt na Norveškem. To prvo je bilo v mislih samo pot na Nordkap. Potem sem pa začel razmišljati, da morda naredim kaj dobrega zraven. Sploh zato, ker Slovenci smo dosti dobrodelen narod in se mi zdi, da lahko nekaj prispevam s tem. Njegov jugo je sicer letnik 1986, sedaj pa bo z njim prepotoval dobrih 9000 km. Pot bo dolga, upam, da bo avto deloval. Spakiral sem veliko rezervnih delov za vsak slučaj. Bomo videli. V bistvu tak zanimiv projekt, tak v našem stilu. Ponavadi taki projekti najdejo pač sami nas, se niti ne trudimo, tako da ja, očitno delamo dobro, če nas potem tudi iz drugih koncev Slovenije prijatelji spremljajo in se dejansko odločajo na nek svoj način pomagati. Tako da pozdravljamo to pobudo. Društvo in njihovi maloštevilni, a zagnani člani imajo vsakodnevno veliko dela. Nekih takih čisto osnovnih stvari, kot so odlovi prostoživečih mačk, ki so pač plod nekoč lastniških mačk, torej pomoč pri sterilizaciji, kastraciji, sodelovanje z zavetišči. Nažalost pa se borimo tudi z birokracijo in spremembo pač zakonodaje, ki realno ni ravno v nek prid dobrobiti živalim. Društvu lahko priskoči na pomoč vsak. V tem konkretnem projektu se gre v bistvu pač za zbiranje finančnih donacij, se pravi lahko se pomaga samo simbolično s poslanjem SMS sporočilom Mucki NM5 na 1919. Za kakšne večje donacije pa najbolj, da nas podjetja kar kontaktirajo na naš mail ali pa telefon, pa se pa zmenimo vse podrobnosti. Vsak posameznik pa lahko največ naredi z odgovornim ravnanjem do svojih in nikogaršnjih živali, dodaja Debeljakova.